Adria Dom v 100-odstotni lasti novomeške Adrie Mobil je proizvajalec mobilnih hišk in visokokakovostnih šotorov za glamping. V skoraj 20 letih obstoja so izdelali več kot 15 tisoč enot, lani prek 1300. Njihove produkte najdemo v 380 kampih v 30 državah. Vodilne tržne deleže pa dosegajo predvsem na Hrvaškem in v Italiji. Poleg rasti prihodkov beleži družba rast dobička, dodane vrednosti in donosnosti kapitala. K izjemnemu poslovanju prispevajo strateške usmeritve družbe. Direktorica Marta Kelvišar se je v zadnjem obdobju usmerila v preobrazbo notranjega delovanja družbe s poudarkom na digitalizaciji proizvodnih procesov, vitkosti poslovanja in bolj agilni organizacijski kulturi. Poudarek je bil predvsem na zaposlenih, njihovem izobraževanju, izboljšanju kompetenc in veščin in nagradnji medsebojnih odnosov. Družba je sicer v zadnjih 4 letih vložila dobrih 5 milijonov evrov v povečanje proizvodnih in skladiščnih zmogljivosti, nakup zemljišča, avtomatizacijo ter digitalizacijo proizvodnje in poslovanja.